Živijo, Matej tukaj. Ljudje me sprašujejo, a ne kupijo nepremičnino za sebe zdaj, ali pa raje počakajo in špekulirajo, da bodo cene nepremičnin padle. Še preden odgovorim na to vprašanje, polajkaj video in subscribe na moj kanal, ker bom še kar nekaj videov na temu nepremičnin objavil. Sedaj, nisem finančni svetovalec, tako da ne bom odgovarjal, kaj narediti, če investirate. Ali kupiti zdaj, ali počakati, ali kupiti kakšno delnico ali kakšno drugega. Odgovor v tem videu bo za ljudi, ki kupujo nepremičnino zase. In ne vejo, ali ne kupujejo zdaj, ali pa raje počakajo in špekulirajo, da bodo cene padle. Kot prvo, da bi prišlo do večjega padca nepremičnin, se mora zgoditi neka svetovna finančna kriza. Same od sebe cene nepremičnin v Sloveniji ne bodo padle recimo za 30%. Tudi napovedane novogradnje v Ljubljani se ne bodo prodajale kaj veliko pod 3000 evrov na kvadratni meter. Če pa slučajno bo kakšna večja finančna kriza, cene nepremičnin ne bodo padle za 10, 20, 30% v enem letu. Lahko si pogledamo graf, kako so se cene nepremičnin gibale, ko je bila kriza 2008-2009. 2008 je bila cena kvadratnega metra stanovanjske nepremičnine v Sloveniji 2780 evrov na kvadratni meter. Dno pa so cene nepremičnin dosegle šele leta 2015 pri približno 2000 evrov na kvadrat. To je 7 let. Torej, če špekulirate na nek večji padec cene nepremičnin, se to ne bo zgodilo čez noč. Dno bi cene nepremičnin dosegle šele čez nekaj let. Torej, leta 2008 je bil kvadratni meter 2780 evrov. Neko 50 kvadratov veliko stanovanje je bilo vredno približno 139 tisoč evrov. Ko so bile cene nepremičnin na dnu, pa je bilo to stanovanje vredno 100 500 evrov. Zdaj pa, če je bil človek od 2008 do dna cen 2015 v najemu in je se tako stanovanje plačeval približno 500 evrov na mesec, je za najemnino v teh 7 letih plačal 42 tisoč evrov. Nepremičnino pa je potem 2015 kupil za samo 39 500 evrov cene. Torej ga je najemnina stala več, kakor pa je prišparal pri nakupu nepremičnine. Kakšna pa situacija sedaj? Cena kvadratnega metra je ponovno približno 2780 evrov. Danes smo na približno istih številkah, kakor smo bili leta 2008. Cena kvadratnega metra je ponovno 2780 evrov. Banka Slovenije sicer napoveduje, da cene ne bodo padle, ampak bodo kvečjemu še malo zrasli. In kakšno sedaj moje mnenje, kaj narediti, če kupujete nepremičnino zase? Moj nasvet je tak, da vsi, ki kupujete nepremičnino zase, kljub visokim cenam kupite, seveda spogajate se, da bo cena primerna tržnim razmeram, ampak zakaj je moje mnenje tako? Prvič, sedaj se dobijo krediti in obrestne mere so zelo ugodne. Drugič, tudi če špekulirate in boste kupili, ko bodo cene padle, je zelo težko zadeti tisto dno, tako da mogoče boste kupili malo prezgodaj in boste kupili po višji ceni, kot kar bo tista na dnu, ali pa boste kupili malo prepozno, ko bodo cene že malo rasle. Tretjič, nepremičnino, ki kupite danes, jo boste še vedno lahko uporabljali na isti način, tudi če bo v prihodnje cena padla. In četrtič, poskrbite samo, da imate nekaj privrčevanega denarja. Torej, če bo gospodarska kriza in boste mogoče ostali brez službe, da imate za par mesecev denarja privrčevanega, s katerim boste lahko pokrivali stroške in kredit. Bodimo realni, tudi če bi bili v tistem času v najemu in bi izgubili službo, bi morali najemnino plačati. Ali pa bi se mogoče preselili k staršem domov. In tudi če imate stanovanje, ki ste ga danes kupili in izgubite službo, še vedno se lahko preselite domov k staršem in stanovanje oddate ter z najemnino plačujete kredit. Srečno pri iskanju stanovanja. Če potrebujete pomoč, pa lahko pokličete ali pa pišete. Se vidimo.